Pozdravljeni v nagradnem žrebanju televizije ETV, ki smo ga posvetili navijanju za našega rojaka Primoža Rogliča. Prejšnji petek smo vas povabili, da na naši Facebook strani delite svoje najboljše fotografije, ki ste jih naredili ob progi dirke po Sloveniji, ki je zavila tudi skozi zasavske kraje in mesta. In nagrado za svojo najboljšo navijaško fotografijo prejme... Maruša Polajnar, iskrene čestitke. V stopnici vas boste čakali v baru Sedmica v Evaja centru v Kisovcu. Tako, nagrada je podeljena, poletje pa se nadaljuje. Spremljajte ETV na Facebooku še naprej, saj vas bomo že v kratkem povabili k novi nagradni igri. Imejte se skrajno lepo.